Dan Evrope je dan, ki v naši zavesti pravzaprav še vedno išče svoje pravo mesto. Ne vem, koliko vsak Slovenec in vsaka Slovenka oziroma prebivalec Slovenije ve, da je praktično celotno življenje urejeno v nekem skladu med tem, kar urejamo kot poslanci in kar urejamo kot Slovenci doma in tem, kar delamo v skupni hiši Evropi. Dan Evrope je praznik vseh Evropcev in to nas spominja na to, da smo se povezali praktično zavedno in v vseh svojih interesih. S tem je Evropa, s tem, ko je postala skupna hiša, je rekla ne in starim zgodovinskim sovražnostim in nasprotnostim in rekla da skupnemu razvoju in skupni bodočnosti. Treba se tega praznika veseliti.